Tako, spoštovana Ptuljik publika, prvi del v našem šovu Lepo je biti župan Ptuja. Predstavi se človek, ki si pred kamero. Jaz sem Robert Križanič, Ptujčan. In marsikaj sem na Ptuji že pripeljal. Zdaj pa mislim, da je čas, da z ljudmi in z ekipo, s katero delamo dolga leta na Ptuju, in vse te vsebine, ki smo jih zdaj uspeli v zadnjih letih realizirati globalno z našimi mednarodnimi partnerji, velikokrat žal nam je zmanjkalo možnosti, da bi več naredili na Ptuju, smo se odločili, da gremo in sodelujemo na teh lokalnih volitvah in da potem poskušamo z lokalno skupnostjo delovati od znotraj. Ti si tak na Ptuju dokaj znana faca. Daj povej tiste tri najboljše svoje značilnosti, da bodo ljudje, tisti, ki te poznajo samo na videz, te spoznali malo globlje. To niso enostavno vprašanje, ampak recimo, da se imam za svetovljana, delam in živim globalno, delam po celem svetu, sem kreativen, ustvarjalen in ljubitelj umetnosti in vsega lepega. Sicer pa kot lastnost si pa lahko pripišem, da sem ustrajen. V tem našem šovu Lepo je biti župan Ptuja bomo za vsakega kandidata izbrali nekaj vprašanj, ki jih bo dala publika. Tako da bomo začeli s tabo, imamo prvo vprašanje. Si ti tisti, ki je že zamenjal več stranka ali nisi? Jaz sem od leta 2000, ko sem bil soustanovitelj stranke SME Zeleni Evrope, s katero tudi letos kandidiram, samo član te stranke. Vmes sem kandidiral na državnozborskih volitvah tudi s kakšno drugo stranko, letos Piratsko stranko Slovenije, ampak to je čisto dolgoročno sodelovanje, ker Piratska stranka in Zelene stranke Evrope sodelujemo v Evropskem parlamentu, na nacionalni ravni pa se podpiramo glede na zmožnosti. Dobro, to smo obrgli. Tisti ne povsem najmlajši, rečemo nekako generacije 30 let in več, se te zelo dobro spominjamo po tvojem projektu Svetovna konvencija žonglerjev. Povej nam malo, kaj je bilo to takrat. To je zagotovo največji dogodek zadnjih desetletij na Ptuju v različnih aspektih. Najprej to je bilo 4000 ljudi, ki so prišli na Ptuj na svoje stroške in tukaj porabili svoj denar. Potem vsa organizacija, ki je bila potrebna, se je delala z lokalnimi resursi, z lokalnimi podjetji, lokalnimi dobavitelji. In kar je še morda največje veselje povedati, je to, da marsikdo zaradi teh dogodkov takrat danes ima zelo posel ali pa svoj zelo zanimiv hobi. Ptuj je na osnovi tega enega dogodka postal dejansko žonglerska prestolnica Slovenije. Dobro, to je bil prvi del, se vrnemo v drugem.